Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V 40 letih se je podpisal pod 65 del zborovske glasbe, 23 kompozicij za orkestre, 31 skladb za komorne sestave, 21 del za plesne predstave, glasbo za 53 filmov in še za 82 gledaliških predstav. Skladatelj Aldo Kumar, pozdravljeni in dobrodošli v našem studiu. Pozdravljen, Damjan. Vaša statistika je kar impresivna. Človek ni mal pozoren, pa se takoj nekaj nabere in del in let. Vsekakor kot študent ste najbrž napisali prve note. Ja, v bistvu prav ta prve, ko se čisto prav spomnim, ne, prve note, prvi ziv sem dobil v 7. razredu osnovne šole, ko je rekla učiteljica v spodnji deli profar, kjer sem hodil v osnovno šolo, če bi jaz napisal eno skladbico, pojma nisem imel. Imel sem pa travmo tako, da moram, ampak ni mi šlo. Ampak prvi poskus je pa bil takrat. No. Prve resne pa v času študija. No. Lahko povejo, da ste letnik 54. Ja. Doma ste bili na travniku, ki sicer spada pod Otalež, tako pravno, formalno. Je pa v občini Cerkno. Ste pravzaprav na robu občine Cerkno in na robu Otaleža. Jaz sem v bistvu prav na pol poti med Cerknem in Idrijo, točno 10. kilometru. Ta vaša domačija na travniku je tako prav zanimiva in posebna. Ja, zanimiva je, mislim, bolj, ko sem oddaljen od nje, bolj, ko se zdaj večkrat vračam, bolj vidim, da ima res eno specialno lego, ker je točno ob Idrci, zelo blizu Idrci, kar je zelo lepo. Je pa v hiša stoji v enem ovinku, kar je pa pač mene nikoli ni motil. Glasbeno šolo ste obiskovali v Idriji, Ivan Rjevec starejši, vas je učil harmoniko. V 5. razredu sem začel s harmoniko, tudi tako naneslo, pač vsak je nekaj inštrument vzel, jaz sem se odločil za harmoniko in potem dobil prekrasnega učitelja Ivana Rjevca. Njegov sin Ivan Rjevec mlajši mi učil teorijo. Tako da sem bil skoraj do konca osnovne šole, sem potem harmoniko igral, potem je prišla gimnazija, nekako so bili drugi časi, pa tudi in sem opustil harmoniko kot inštrument. Začel sem se bolj posvečati fotografiji tudi že takrat, kar me še zdaj spremlja, pa tudi literarnim zapisom, ko. Na gimnaziji pa ste v razredu srečali profesorja Pirnika. Ta je pomembno zaznamoval vaš glasbeni začetek. Ja, Makso Pirnik je pa, moram reči, da če njega ne bi bilo, ne vem, kako bi se moja pot odvijala. On je pa v bistvu bil profesor z, lahko bi rekel, z veliko začetnico. Ni se končala njegova predavateljska funkcija z zvoncem, ki je odpovedoval konec ure oziroma napovedoval konec, odmor, ampak smo se družili tudi potem popoldne, hodili smo k njemu v Tolmin, kjer je živel, posojal nam plošče, knjige, mislim, dol je nam odpiral mladim takrat en parem ljudem res en svet, ne samo glasbe, ampak tudi literature. Dol sem tudi srečal prvič v življenju, ki so hodili k njemu na obisk Rudi Šeligo, Dane Zajc, Gregor Strniša, to so bila imena, ki smo mi, mulci, takrat po domačo rečeno, mislim, in z odprtmi usti in ušesi spremljali njihove pogovore. Tako da je bilo to dokaj zaznamujoče, ja, za mojo mladost. In tam tudi odločitev, da bo glasba vaše poklicno udejstvovanje. Ja, tam se pa nekako izoblikovalo, da bi šel jaz to glasbo študirati, pa točno nisem vedel, kakšno je, recimo, kaj jaz sem hodil na gimnazijo, kar je za razliko od ljudi, ki so hodili na srednje glasbene šole, mal kasneje v bistvu prideš do teh teoretskih znanj. Jaz imel pa pač teka bolj filozofska znanja, bolj poslušalska, bolj doživljajsk, ki je odnos do glasbe, bolj razvit, kakor pa tehnični. Zato sem šel najprej potem na pedagoško akademijo. Tam sem dobil perfektnega profesora, spet Lojzeta Lebiča, pa Jakoba Ježa, vrhunske skladatelje.
In se je ta pot, tudi moja potem skladateljska, začela tam nekako razvijati. Potem sem šel pa še na Akademijo za glasbo, no, prav, kompozicijo, ki me je povabil, če lahko povem, k tem študiju profesor skladatelj Alojz Srebotnjak. In je rekel, če bi jaz prišel k njemu študirati, nisem, v bistvu niti nisem nameraval, no, potem pa se je razvijala ta najna profesorsko-študentska zgodba, ki pa ni trajala do konca, kajti vmes sem šel na Poljsko, pa sem potem se vrnil in tem čiste kompozicije nisem končal, sem pa končal še tole visoko šolo, pač pedagoški oddelek Akademije za glasbo. Na Poljskem ste študirali pri Šaferju in pri Majerju. Ja, to so bili pa še pa drugi profesori so bili. Jaz takrat v 80-ih letih je bila ta poljska šola v bistvu evropsko najpomembnejša smer v glasbi, v tej resni in eksperimentalni glasbi, tako da sem se odločil, da grem res na to Poljsko, na Poljsko študirati. Tam so bili tudi drugi profesori, življenje tam, če pa povem tako kot način, je bilo pa zelo zanimivo, zato ker je bilo, to je bil čas Jaruzelskega, hudih kriz, začetek solidarnosti in velike revščine. Recimo, ko si prišel v trgovino, ne, tam je bila ena polica, če je bila, polna je bila, ampak samo z enim izdelkom. Pa druga z drugim, pa kaj zmanjkalo, pa zmanjkalo. Takrat proti Jugoslaviji, ne, smo mi bili tukaj v Eldoradu, smo živeli, no, tam je bilo res kruto. Po povratku z Poljske pa ste pravzaprav prišli spet nazaj v Idrijo, ne? Ja. Tu vas srečamo na gimnaziji, še prej pa na osnovni šoli v Spodnji Idriji ste učili. Ja, čul sem v Spodnji Idriji, pol nekaj sem se vozil v Črni vrh tudi učiti, ker je premalo ur bilo, pa se še Črni vrh, potem pa v Idrijo na gimnazijo, pa v vzgojiteljsko šolo. Takrat ste tudi vodili znameniti, lahko rečemo, zbor Zorko Prelovec, moški sestav, mešani zbor Ivan Rijevec in ženski pevski zbor Slovenija Les. Bili ste kar polno zasedeni. Ja, v bistvu takrat se je bilo brud, prav tako je bilo zanimivo, ker je bila takrat ravnateljica gospa Draga Urbas in je v bistvu se odločila tako, Aldo, ti boš delal pol na gimnaziji, pol boš imel pa zbore. Tako da sem imel polovico zaposlitve kot profesor na gimnaziji, polovico pa večerno delo z zbori. In se mi zdi, da to je zelo posrečena rešitev za, ne vem, kako je to speljala, za pač tudi za današnji čas je zelo primerna, se mi zdi. Ker, kakor vidim, prav v tem prostoru manjka pač, ali pa neke pobude, da bi, lahko bi se tudi na ta način kaj zorganizirala, no. Po tem obdobju pa ste se preselili v Umag oziroma v Gračišče v Slovensko Istro in naslednji opus je nastajal v tem okolju. Ja, najprej Umag, pač potem v Koper, potem pa v Gračišče, Slovensko Gračišče, to je ena vasica v notranjosti Istre. Tisti, ki potujejo preko Buzeta na Hrvaško in Morje, to je predzadnja vas v Sloveniji. Gor na hribu, nad Kube, to je Kubet je blizu so Hrastovlje v dolini, ta 500 let in zdaj že več stara freska znamenita. Ne? In ta Istra mi je pa prinesla pa eno novo odkritje z te glasbe, v bistvu, ki je bila zelo drugačna kot, se pravi, ljudske, ne? Zelo drugačna kot sem jo poznal prej. Prej te glasbe nisem poznal in sicer zaznamovana je ta glasba s to istrsko lestvico, ki je izjemna, izjemno redka, mislim, seveda je redka, če je istrska, ampak jo zasledimo takih lestvic zloma, mislim, Messiaen, ne, Olivier Messiaen je en francoski komponist, ki je en modus skonstruiral, ki je isti kot tale lestvica. Gre pa za preprosto povedano, za drugo razmerje med
celimi toni in poltoni. In prav ta razmerja med celimi toni in poltoni pa tvorijo ali dur, ali mol, ali pa neke druge lestvice. In ena izmed njih je ta ljudska istrska lestvica, ki je v Istri, v centralni Istri, na Hrvaški, na otokih. Cres, Krk, Pag. Pa, to je v svetovnem merilu edinstven niz tonov in z tega izhajajoč timbr, pol, če komponiraš v tej lestvici. V tem obdobju ste skomponirali tudi istrsko suito. Mislim, da to je za godalni orkester, oziroma je tudi pevska različica. Najprej sem naredil pevsko različico in sicer za en zbor iz Nabrežine pri Trstu. Tam not je pač tale pač istrska suita za pevski sestav. Potem se je pa malenkesto modificiral in se je naredil pa za godalni orkester. In potem še za nekaj drugih zasedb. V tem času je nastala tudi znana Dajte, dajte, gre za eno najpogosteje izvajanih vokalnih skladb. Ja, ta Dajte, dajte je pa tako se pa tako sem imel en preblisk, kako bi jo naredil harmonsko, kako bi jo spelil iz enega, recimo, če čist povem tisti, kot se tudi z glasbo ukvarja, ne, da gre iz E-dura, ampak ne ostane pol E-A pa H, recimo, kot dominanta, ampak se skozi sel po navzdol po tonskih, se pravi, iz E gre v A, iz A gre v D, iz D gre v G in tako po kvintem krogu dol in s tem dobiva neko napetost. Ja, ta skladba me je fascinirala tudi zato, ker ima vse, ta ni v istrske lestvici, je v normalni, ampak ima pa vse tale pradavni način v bistvu ima ritem, pa to tudi melodiko, podobno kot imajo irske ali pa recimo francoske, burgundske pesmi, gre pa v bistvu za nek zelo star ilirsko-keltski princip še, ki je bil ohranjen. Moja mati kuha kafe, oziroma pravilno, moja mati čuha kafe. Čuha, ja. Je to v isti seriji? To je pa, mislim, da je ta pa z druge serije. To je pa iz serije Pesmi od ljubezni in kafeta. So pa tudi na te istrske teme narejene, ja. Ta moja mati je pa tak. Bolj simpel, se ni pela samo v Istri, ampak tudi v teh krajih. In to se sedaj zelo pogosto izvaja tudi na koncertnih odrih. Ja. V bistvu moram priznati, če je to priznanje, da v bistvu prej istrske glasbe, predno sem jaz prišel živeti dol, ni bila spoznana. Noben se ni z njo ukvarjal. Potem se naredil te cikluse, pesmi. Tako da moram reči, da zdaj ni zbora, da ne bi izvajal teh pesmi. Sploh pa dajte, dajte. To, ko je konc koncertov, ko se ljudje dobijo, to je obvezna pesem. To je pa. Bi lahko rekli, da vas imajo iz strani za svojega skladatelja? Absolutno, ja. V zadnji etapi vašega profesorskega udejstvovanja pa vas najdemo na Ljubljanski akademiji za gledališče, radio, film in televizijo. Ste še tam profesor na AGRFT-ju? Ja, predn sem bil profesor na AGRFT-ju, sem bil v bistvu po zapustitvi Istre, recimo, skozi v svobodnem poklicu. Nisem se pač subornjak. Potem so me pa pred enimi 20 leti prosili, ali 15 letnice, niti točno ne vem, če bi prevzel katedro za oblikovanje zvoka na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo v Ljubljani in pa gledališko petje za igralce. In potem sem se brano, ampak prevzel, tako da sem bil potem to zadnje obdobje do upokojitve, tam profesor in vodil ta dva oddelka. Kako pomemben je ta glasbeni del pri zorenju mladih igralcev? Ja, v bistvu recimo, če govorimo o igralcih, ne, pri igralcu je ogromno predstav, kjer je treba tudi kaj zapet, večglasno, enoglasno, kakorkoli. In tam smo imeli dost
pestre tipe, se prav, glasbenega materiala, ki so ga mogli igralci obdelati, od ljudske glasbe do šansona, do ameriške glasbe, do sodobne glasbe, do muzikla, popevk tudi. Tako da je dosti zanimiv. V bistvu je pa tako, da ta glasba, tudi če veliki igralci nimajo talenta pa za to, ampak nič hudega, jim pa nekaj da, neko koncentracijo, neko razgaljenost, ki je mogoče še večja kot pri govornem delu, kajti ko ti govoriš, se razgaljaš sproti. Vsaka beseda tvoja je na nek način odraz tvoje duše, tvojega mišljenja. Ko pa ti zapoješ, je pa to še stopnjevano. V bistvu, peta beseda razpre človeko osebnost še globlje kot govorna. In to jim je pa tudi, to pa vsem tem igralcem mislim, da je bila velika spodbuda in šola za pač te javne njihove nastope. Ste na akademiji sodelovali tudi z bodočimi režiserji, ste se usmerjali, pogovarjali o pomenu glasbe v filmu? Ja, to je bil pa drug del mojega tega profesorske obveznosti. Tam pa v bistvu sem imel pa filmske režiserje, gledališke režiserje, montažerje in kamermane v zadnjem obdobju. Tam smo pogovorili o filmski glasbi, o glasbi nasploh, potem kako se glasba polaga na film, kakšna je njena funkcija. Veliko je bilo tudi dokaj veliko tehničnega dela, ne, ker film je poleg misli, ki je sicer glavna, ne, je, ali pa televizija, ne, da bi se mi je ena večjih komponent prav tehnologija, ki jo je treba obladati, da lahko sploh pristopiš k temu poslu. In tukaj se veliko krat zaplete pri tehnologiji, ne? Pri tehnologiji se je zapletal, zelo veliko se je zapletal še, ko smo bili na testarjem, v stari šoli, tam v centru mesta. Ni bilo tudi tehnično zelo slaba oprema. Zdaj v tej novi akademiji je bila pa tehnično dobra oprema, ne, mislim, vrhunska. Se pa zalomilo malo, pa čas je bil tak čuden, ne, pa te covidne situacije, ko da zdaj bo boljš po mojem, jel. Sedaj kaj pogrešate to akademijo? V bistvu moram priznati, da prav neč, ko imam toliko dela, pa koncertov, pa vsega, tudi kontaktov z mladimi ljudmi, to pa zato, ker me še vedno kličajo, tudi bivši študenti ali pa študenti, ki jih sploh ne poznam, ampak nekako glas je prišel do njih, pa pridejo k meni po razne konzultacije oziroma mi naročajo glasbo za njihove filme, kratke filme, študijske filme. Vaš seznam skladb za tako veliki simfonični orkester je impresiven, medtem je tudi skladba Na struni Merkurja, kantata za soliste, zbor in veliki simfonični orkester, ki ste jo napisali, mislim, da leta 90 ob 500-letnici Idrije, takrat besedilo, mislim, da je prispeval Andrej Lutman. Ja, naročila mi je to skladbo v bistvu prav takratna županja. Ivica Kavčič. Ivica Kavčič, ki moram reči, sem še zdaj hvaležen, da je bila tako pogumna. In potem sem se lotil pisati tega dela, ki ne bi bilo celo črno delo, in iskal tekst in to je bilo zelo težko najdeti. Vse prevečkrat sem prišel do nekih tekstov, ki so bili zelo banalni, zelo na prvo žogo, pa tist 500-letnica, pa uno, pa čipke. To moram reči, kar se še tudi velikrat zasledim take rahle banalnosti tudi pri teh praznikih čipkarskih oziroma rodarskih. Jaz sem rekel, ne moram narediti nekaj, da bo šlo globlje oziroma više, na višjem nivo oziroma bolj poglobljeno. In sem iskal tekst in potem sem Andreja Lutmana sprovociral, da je napisal ta tekst, ki je perfektn. Je malo, kako bi rekel, na prvi pogled
zaprt, se pravi hermetičen, ampak bolj, ko greš noter, bolj vidiš, da je tukaj gre za sklop enih, enih metafor, enih misli, jezik je perfekten. Tako, da tam, ta tekst me pa spodbodo, no, tako da je potem ratala tale kantata, kjer je pel recimo Cveto Kobal solo noter, pa sicer flautist, ampak izvrsten pevc, ki pa je tudi lik sam ali pa z Laibach je tako idrske korenine sin. In potem se je zgodil ta koncert v tej športni dvorani. V velikem dežju. V velikem dežju Lilije. Tako da je bilo pol zvoka od dežja, pol od picikato, orkestra. Tako se je lepo zlival v moment. Tak lep dogodek. Potem smo še ploščo posneli. Marko Leton je takrat dirigiral. In tudi ploščo posnel z Orkestrom Slovenske filharmonije. Na seznamu vaših del najdemo tudi opero, sicer piše kratka opera, po motivih Franceta Prešerna, povejte nam kaj o tem delu. A, to se mi pa naročili, tole opero, pa za eno, mislim, da je bilo to naročili Mariborska opera, sicer za pač svoj repertoar. Potem sem pa Jero Ivanc prosil, da mi je napisala scenarij in sicer hotel sem nekaj naprešerna. Ona je pa naredila tako, da je vzela iz različnih pesmi preširnovih posamezne verze, pa posamezne ne, verze ali pa sklope verzov in ustvarila zgodbo. Nijem, tako genialno je naredila, v bistvu vse se je nekako poklopilo, kako, kaj tist vojaška, ne. Če lepet čev, merim palcev pet, pa pol, ka pride, ka se reča eno, pa pride ta železna cesta, pol uno osvaja, eden tam, pol una punca, ka ta mladost je, ne. In potem pride neka urška in se pretihotapi še tale povodni mož in na konc tale pevc samo staj. Mislim, filmski scenarij je naredila v bistvu iz delov preširnih tekstov, ki prej niso sodili skupaj. Tako da bi bilo velike selje to delati. Ja. Ta vaša dela se pogosto izvajajo tudi v tujini, kadar gredo naši orkestri. Ena od odmevnejših turnej je bila na Kitajskem. Bili ste poleg, ne? Na Kitajskem je bilo večkrat izvajanja, ampak zadnjič, ko sem bil, so me pa tudi mene povabili, sem bil pa z, ja, je pa dirigiral James Judd, en ameriški dirigent, tako da bili smo tam v Pekingu, v eni najlepših dvoran, to je pa uno noro. Dvorana je na nekem jezeru in lebdi kot nek mehurček in ko greš ti spodaj noter v ta lobi, je strop tega lobija voda. Tako da ti dve skozi vodo, potem nebo, potem se pa začne odpirati različne dvorane po velikostih, po akustiko. Magic. Velik denara za tja. Zelo pomemben del vašega ustvarjanja ste namenili gledališču. Okrog 100 scenskih dogodkov ste opremili z glasbo različnih predstav. Delali ste domala v vseh slovenskih gledališčih, skoraj vsemi režiserji. Bi koga izpostavili? Jah. Seveda, absolutno najbolj bi izpostavil Meto Hočevar, ker ona me je prva povabila k gledališču. To je bila ena predstava. V celskim gledališčem smo delali in sicer Srečanje na osojah je bil naslov. Pač vzela me kot popolnoma neznanega gledališkega režiserja, potem sem pa delal z njo res veliko predstav in potem povedati moram to, da me ona uvedla sploh v ta svet, kako sploh gledališče poslušati, kako diha gledališče, kaj je, kaj pomeni kostum, kaj pomeni vsi ti elementi. In ne nazadnje, kaj pomeni velika ljubezen do gledališča, ker če tega nimaš, nekako da ne čutiš te čarovnije, ti ni tak izziv to početi v takem številu, kot zgleda, da sem jaz.
Zadnje čase pa moram reči, da me vabijo še v gledališče, nekako sem se pa odločil, da ne bi več toliko sodeloval, zaradi tega, ker imam rajš to zemljsko življenje, posebno v poletnih časih, ki moraš biti kot gledališki ustvarjalec v temi. Sonce ne vidiš po dva meseca, ker pač razen popoldne dve uri zjutraj vaja, zvečer vaja, vmes pa, ko igralci lahko nekako počivajo, moš pa ti kot komponist še komponirati, pa pripraviti za večerne vaje neke in še posneti glasbo, tako da je zelo naporen posel. Odmevi, odzivi stroke so bili v določenem obdobju vrhunski. Leta 2003, 4 in 5 ste prejeli Borštnikovo nagrado za najboljšo glasbo. Čestitke. Hvala. Pojdiva še k filmski glasbi. Vrsto dokumentarcev in igranih filmov ste opremili s filmsko glasbo. Tukaj je delo pa spet drugačno v primerjavi z gledališčem. Ja, če bi rekel tako po težavnosti, ne, je gledališče dosti težje delati, zato ker moš bliž, ker ti si v času nastajanja projekta, od začetka do konca, in ti moš biti na vajah in slediti, kako se spreminja koncept režiserjev, kaj rabi določen prizor in tako. Moš poznati to delo, v bistvu, ravno zanj sem razlagal nekomu, da ti poznaš gledališko delo na tem nivoju kot režiser, mislim, toliko dobro kot režiser, noben igralec ne pozna toliko dobro celega dela, ker pač je parcialno pride na oder in ima svoj del. Veliki igralec tudi ne ve, kaj se vmes dogaja, recimo, če smo čisto iskreni. Ti moš pa res vedeti za vsa ta nihanja, ne, ki se dogaja med predstavo. Tako da film je moram reči, po tehnični plati je lažje delati, zato ker ponovadi v veliki večini primerov začnem delati glasbo, ko je že film končan. Se pravi zmontiran, ko je končna montaža, se pravi, ko vemo tajming od začetka do konca, koliko je določen prizor dolg, koliko je sekvenca dolga in potem dobim in si ti bolj lahko sam in sam razmišljaš o tem prizoru in potem skupaj z režiserjem se odločil okoli vas, kako in z montažerjem velikrat tudi, ja, kako opremiti tale, oziroma kakšno glasbo napisati, ne. Ja, veliko ste delali z metodom pevcem, tudi film pod podnenim oknom, enega, to je najboljših slovenskih filmov vsekakor. Lahko noč gospodična, Aleksandrinke, Trst je naš je režiral Žiga Virc, Adria Blus, Miroslav Mandič, Dom spet Metod Pevec in tukaj na koncu seznama je tudi Klanec do doma, Dušan Moravec, Idričan, ki govori o slikarju, spet Idričanu iz zgodbe vaših komornikov pravzaprav. Ja, v bistvu tudi sem pa zelo vesel, ki me je Dušan poklical, če bi delal glasbo za ta film, ker v bistvu je bil film o slikarju Ravku Trpinu, ki je bil pa drugi tenor pri zboru Zorko Prelevc, ki sem ga jaz vodil na začetku moje glasbene poti v Idri. In tako poznal sem njegovo likovno govorico že odvedno in blizu mi je bil kot tak čuteč, absolutno poetski slikar, brez agresije, zraven pa podajal v podtonu ene podobe izginjanja, ampak brez trohice dramatiziranja. Če si zaslutil vseh tistih izginjajočih domačijah, čas propada in čas največjega cvetenja tistih hiš, ki so pač tudi metafore, simboli našega življenja, potem lahko rečeš, da je Ravko Trpin velik slikar. Za vaše delo ste dobili tudi vrsto nagrad. Prej sva že omenila tri Borštnikove nagrade za gledališko delo. Imate Kozinovo nagrado, to je društveno, stanovska nagrada, nagrada Prešernovega sklada leta 10. Zlato ptico leta 84, takrat na začetku,
vaše skladateljske poti. Še za časa Jugoslavije najbrž Sterjen opozor je za scensko glasbo leta 87, Jugoslovanska nagrada. Prva nagrada za filmsko glasbo na Mednarodnem filmskem festivalu v Trentu leta 2000 in še nagradi ansambla Slovenikum ter APZ Tone Tomšič in kot že prej omenjeno Boršnikove nagrade za gledališče. Kaj vam pri vašem delu pomenijo te strokovni odzivi? Nagrada je ga ni človeka po mojem, da mu ni fajn. Ne? To je res nekaj lepega, ko dobiš nagrado. Velikrat se pa zgodi, da jo dobiš ob nepravem času. Mislim, velikrat je tako, da mislim, tako intimno, pa tudi, če se s kakšmi drugimi ljudmi pogovarjam, bi si za kakšno delo bolj zaslužil nagrado, kot za tisto, ki jo dobiš, ampak tak je life. Ja, vse skozi ste nekako prepleteni tudi s tem idrijskim okoljem, tu ste začeli, tu se zdaj v prihodnih dneh spet pojavljate z velikim jubilejnim koncertom. Vmes pa lahko omenimo še tudi vaše sodelovanje s pihalnim orkestrom ob njihovem jubileju. Kako je potekalo? Ja, to je bilo pa tako, da me je povabil njihov dirigent, Domen Prezl, perfektni glasbenik, velik poznavalc notne ortografije in sploh tega ne samo čisto glasbenega iz življenja, iz dirigentskega pulta gledano, ampak tudi iz tistega tehničnega, večkrat ljudem skritega dela glasbe, ki brez katerega ne gre to delo. No in potem sem jaz napisal za to delo, več del sem pač naredil za njega, pa za tudi skupaj s Cvetetom Kobalom, tole, Idrija in komat je bil, pa ne vem kako že, ob obletnici Čipkarski festival. Ja. In to, ampak za to delo je bilo pa v bistvu koncept, da bi povabljeni smo bili, oziroma bend je bil povabljen v Strasbourg na gostovanje, kjer naj bi igrala godba in potem je Domen pač prišel do ideje, če bi jaz napisal eno skladbo za ta dogodek in sem naredil skladbo, je imenovano 3 luna 350, 3 luna z enih drugih razlogov, bolj skritih, 350 pa zaradi 350 letnice te veličastne, lahko rečemo, svetske godbe, pač 350 let že. Je že takrat. Sedaj je več. Sedaj je več, jaz sem da niže 400, dober. In potem smo šli s tem, moram pa povedati, ta skladba je pa malo posebna zaradi enega načina kompozicijskega, namreč gre za kombinacijo orkestra v živo in elektronike. V bistvu jaz sem pa naredil tudi elektronski del, kjer sem na kompjutorju v realnem času dodajal zvoke elektronske in tudi neke zvoke, ki sem jih posnel v Runniku, se pravi, tale spust, začne se spustom dvigala, ki je zelo agresivn in bolj, ko se oddaljuje v globino, bolj se zgublja ta zvok in se začne ta zvok orkestra te globine pojavljati. Potem, ko se pa dvigne na konc, se pa dvigne v zvok, kako bi rekel, kleketanja kleklev. Da sem ga pa posnel na Čipkarski šoli v Idri z predvsem mikrofoni, tako da je res blazen lep sound. In to je pa v bistvu malo posebna skladba. Se ne vem, če bi jo sploh videli izvedena. Vrsto let smo poslušali vašo skladbo tudi na odprtju festivala, Čipkarskega festivala, v trenutku, ko je dvig zastave. Ja, to je bilo pa že tudi že zelo dolgo nazaj napisano in sicer je dvig zastave, prihod kleric in rudarjev, ali vsako posebej, ne vem. Skupaj in mislim, da so tri komade, ki se pa vrtijo vsako leto ob tem dogodku. In dvig zastave, ja, to sem.
Če stopimo še v vaše začetke, v 80-ta leta, takrat ste oblikovali eno zanimivo sodelovanje s Cvetom Kobalom in Rudijem Skočirjem. Šlo je za projekt Tante Drujeve želje po Kosmačevi noveli, tudi Kosmače v tej dolini občudoval Idrico. Tako kot vi. To sem se pa večkrat zalotil, da sem začutil pač, kako je nekaj kilometrov niže razmišljal o Ciril Kosmač, moj ali pa recimo eden največjih, tudi tako objektivno gledam slovenskih literatov oziroma mislecev slovenske besede, oblikovalcem literarnih del, enih najlepših za moj okus. In potem nekako je prišlo, sem jaz napisal, ko sem že hodil, to je bilo pa zelo zgodaj napisano, ko sem jaz hodil v Hpirniku še na ure harmonije in kontrapunkta, sem nazaj gradil velikrat štopov. In potem sem nekoč ni bilo avta in sem šel v ene svisli in v Trebuše, Trebuše, to je pač en manjši kraj, vmes med Tolminom in Idrijo recimo, ne, sem spal gor v njih svislih in pisal neke skice za flavto, ki sem v bistvu nekako pol itak videl, da je ta Tanta Druj hodil tam čez tisto Idrco po vse te zgodbe njegove. Nekako se je bolj povezalo, da sem samo po sebi organsko ratalo, da so Tanta Druj želje to in to. Nastale prav ob tej Idrci pa v tistih svislih. Je pa zanimiv pol, da so šle pa po celem svetu, no, tako, kjer jih je Cveto igral, ne vem, kje je igral. Tudi v Parizu, leta 87. A točno je v Parizu, ja. Ja, sicer pa je bila krstna izvedba v klubu mladih v Idriji. A ja, viš, to sem že pa pozabil. Ja. Rudi Skočir je pa naredil pač te grafike, ki jih je pa tudi so zbrane v grafični mapi, ki je bila takrat tiskanja in je išla. Poveva še to, da ste skladbo Tri luna napisali na prodo v Bidrici na Travniku, tako ste rekli v enem od intervjujev. Ja, to so v bistvu bile ideje, ne, pisati boš itak potem doma, ampak idejo lahko dobiš pa kjerkoli, ne. Ta je bila res čist taka rečna skladba. Naslovno pa ta Tri luna v bistvu izhaja iz tega, ker je bilo tisto poletje, ko sem hodil še k staršem dol na obisk med poletjem in je bilo eno poletje zelo nagnjeno k velikim nevihtam in hudim tem vremenskim čudnim pojavom in enkrat je bila taka konstelacija oblakov in svetlobe, da se v bistvu luna hkrat, ena je bila pač ta realna, dve sta bili pa v odblesku v tistih oblakih, zelo nenavaden pojav, tak bi rekel, vremenski in tudi vsa ta moja glasba je bila zelo napeta, taka med meglicami in gromom, no, recimo tako. In potem v bistvu prav ta pojav, prav ta slika mi je pa dala tudi v bistvu idejo za naslov Tri luna, ker je v bistvu zdaj logično, no. Izvedla je pa prvič ena ameriška dirigentka, ja, z New Yorka, je prva dirigirala. Imate 13 samostojnih CD-jev, plošč, z vašo glasbo. Vsi niso samostojni, nekaj je samostojnih, nekaj je pa kompilacija. Ja. V zadnjem času vas večkrat opazimo na koncertnih odrih, takih in drugačnih, tudi kot člana in vodjo skupine Unbot. Kakšen projekt je to? Pa to v bistvu niti ni bil projekt, zdaj v bistvu že ratuje projekt, ja. V bistvu smo bili tako par prijateljev, skup smo začeli igrati, jaz harmoniko spet po dolgih letih, kot prej povedal, sem jih opustil tam na začetku študija gimnazije, zdaj pa v bistvu vsak dan igram. In sicer imam, ta band je ene 12 ljudi zdaj že noter, v bistvu violine, flauta, dva klarineta, kitara, bas, tokala, kahon, pa eno pevko, pa enega pevca, no to je še več ljudi razgleda. Tak, salonski orkester. Ja, ali pa, ja. Če bi bil klavir, bi bil salonski. Klavir pa da
pridih meščanskosti oziroma salonskosti. Ta je pa lahko tudi etno. Tako da je, imamo, mislim, igramo Balkan, Balkan, veliko Romunija, Bolgarija, Makedonija, glasbe iz tam, filmske teme. Zdaj bomo igrali na otvoritvi filmskega festivala v Portorožu letos. Lani smo vmes nekje, ker so še v bistvu se srečala v auditoriju. Na festivalu, auditoriju. Ko da, s tem, to v bistvu ima pa veselje s tem, zato ker skladateljsko delo je tako, da si sam, piše sam, ti si pač samotar, tukaj si pa socialcno. Tako. Srečamo vas tudi kot sodelavca skupine Galina, to gre pa za žensko, za dekliško skupino, ne? Dekliško, žensko skupino, pač ene so deklice, dekleta, ene so ženske, se pravi žensko skupino, ki je pač ena najboljših, pač ta boljša taka skupina, ja, najboljša itak. Za njih pišem veliko. Tudi lansko leto smo imeli koncert v Berlinu, je bilo tudi lep dogodek. Je pa Ane Račul vodja te skupine in prav zaradi tega sem jo jaz letos povabil tudi na en moj dogodek, koncert, ki se bo v kratkem zgodil. Sicer ona bo vodila zbor Slovenske filharmonije z mojimi skladbami. Lahko. To je pač čist taka organska vez, ker se kot glasbenika razumeva. Ob tem vašem življenjskem jubileju, 70-letnici, so vam kolegi pa ljubitelji pa pevci pripravili ta, lahko rečemo, poklon skladatelju, s tem, da je letošnja Primorska poja posvečena vam kot izpostavljenemu skladatelju in da na vsakem koncertu pojejo pravzaprav po nekaj vaših sklad. Ja, kaj čem reči, mislim čast, ne, to je lepo. Ob tem pa še zbor Slovenske filharmonije, gre za enega redkih slovenskih poklicnih pevskih zborov, pripravlja ta celovečerni koncert samo z vašimi skladbami in čeprav vem, bo ta projekt doživel premiero krstno izvedbo v Idriji 11. aprila. Gospa Ana Erčul bo dirigirala. Ne? In tudi vodila pogovor z mano na polovici koncerta bo imela krajši intermeco s pogovorom, da malo opišem določene skladbe, ki bodo izvedene na tem koncertu. Ste za ta koncert napisali tudi kaj novega? V bistvu nisem za ta koncert napisal nič novega, zato ker je prišel dosti iznenada in ni bilo nekako časa. Moram pa omeniti še en koncert, ki se bo zgodil pa 17. aprila v Slovenski filharmoniji, kjer bo pa izvedena moja skladba Strastra, ki sem jo pa napisal za 300-letnico Slovenske filharmonije, to je bilo leta 2001. Zdaj bo ponovno izvedena po tolikih letih kot otvoritvena skladba Ljubljanskega festivala. Tako da vabljeni na oba koncerta. 11. v Idrijo, 17. pa filharmonijo. In ta idrijski koncert ponavljate potem še, mislim, da v Ljubljani, kje še vse? Potem naslednji dan ga ponavljamo v Novi Gorici, potem pa še v Trstu in Ljubljani. Za te dve mesti pa datumi še niso določeni. Aldo Kumar, čestitke ob vašem življenjskem jubileju, čestitke ob tem impozantnem ustvarjalnem opusu, ki ste ga napisali najprej sebi, najbrž potem pa vsem ljubiteljem glasbe in lepega na koncertnih prizoriščih doma in po svetu. Hvala za ta obisk v našem studiu in vse dobro v prihodnje. Damjan, najlepša hvala za povabilo. Sem zelo vesel, da sva bila danes skupaj in s tvojimi, vašimi gledalci in poslušalci. Vam, spoštovani gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in seveda srečno.